Ustavljeno neodvisni pa slobodni, samo če bomo imeli ekonomsko bazo. Ne, to je zdaj ena taka neprijetna novica, ampak to je dejstvo, s katerim se moramo sprijazniti. Se pravi, če bomo imeli denar, bomo ostali svobodni, če ga pa ne bomo imeli, bomo pa služni pa hlapci. Zdaj, jaz ne bi preveč se ukvarjal ne s politiko, ne s tem, kar je bilo, ampak s tem sedanjim trenutkom pa, kaj lahko naredimo, da bomo naredili iz Slovenije nekaj, kar bo vredno naših otrok. Zdaj je seveda ta ekonomska kriza, ta čas, v katerega smo padli, zahteva reakcijo. In kakšna je reakcija držav, se po moje najlepši vidi po, če vzamete leto 2009, kjer je že kriza vsod nastopila, in se vidi, kako so pač različne ekonomije reagirale in kakšen je bil njihova sprememba bruto domačega pridelka BDP-ja. Slovenija, to se lahko na internetu pogledate na različnih teh lestvicah, je na 205. mestu. Ne, za nami je še 8 držav, 213 vseh, mi smo 205. bili v lanskem letu, kar pomeni nekje, kjer nočemo biti. Se pravi, nekje smo sigurno naredili zelo narobe. Jaz sem slučajno bil na enem srečanju državne javne uprave pred nekaj tednjem Portorožu in sem ravno tako poskušal pač optimistično na to gledati in sem rekel, zdaj odločiti se moramo, po katerem scenariju bi radi šli. Scenarija sta pa samo dva, jih ni tisoč, ne, je eden, ki mu Američani rečejo success breeds success, se pravi, uspeh poraja uspeh, drug scenarij je pa abyssus abyssum invocat po latinski, ne, se pravi, brezno kliče brezno. In mislim, da moramo se vsi izjemno potruditi in s hudim optimizmom in z dobro voljo in s pridnostjo in z odrekanjem in skromnostjo in inovativnostjo, spravo kreativnostjo, iti v ta prvi scenarij. Zakaj moramo veliko stvari spremeniti, ljudje imajo pa vse en odpor do spremembe. Ne? Sprememba je že kriza, če drugače, kot je vedno bilo. Ampak mi se moramo najprej zavedati, da moramo nekaj začeti drugače delati. In jaz sem tudi pač delal druge po svetu in ena taka velika razlika med tistim razvitim delom sveta, pa Slovenijo, pa med, ali pa med velikimi nacijami, pa med majhno nacijo, v čem jo jaz vidim? V tem, da oni imajo radi svoje ljudi, mi pa nimamo radi svojih ljudi. Ne, jaz sem bil v Franciji in sem videl, kako oni te še živeče ali pa nastajajoče legende ali pa heroje, kako jih imajo radi, kako se z njimi ukvarjajo in jim naredijo vse, da bodo postali čim večji, čim bolj slavni, čim bolj uspešni, da bo čim več naredil, ker bo Francija potem bogata še za enega heroja večjega, pri nas pa ni nič od tega. In zato smo mi božki, oni pa niso božki, ker imajo toliko teh ljudi, živih in mrtvih, na katere so ponosni in so zgradili njihovo nacijo. Jaz sem potem anketiral po Sloveniji ljudi, pa sem spraševal, no povejte mi, kateri so slovenski heroji. Ne? In če vam povem tipične odgovore, to so bili Peter Klepec Koso, kralj Matjaž z brado devetkrat okoli mize, Martin Krpan z mesarico pa s kijem, noben iz mesa in kosti. Ne, pa sem rekel, kaj pa Prešeren? Ja, ta pa pil precej, pa so bili tič, ne. Noben ga ne vidi kot recimo evropskega intelektualca prve polovice 19. stoletja. Če greste v Francijo, tam je ne samo, da so na plakatih takih 10-metrskih te živi ljudje, Francozi, ampak če greš recimo v Val d'Isère, tam je Val d'Isère je Espace Kili, to je Kilijevo mesto. Kar pomeni, da ima vsak hotel, vsaka restauracija, vsaka bencinska črpalka ogromno Kilijevo sliko z njegovim podpisom. In ko je on kaj pride, jaz sem slučajno bil tam, ko je on prišel, so vsi začeli ploskati in tult in ga prositi za autogram in je bil živeči heroj, Jean-Claude Killy, ne? In potem sem šel v Kranjsko gore, pa sem rekel, veste kaj, a bi bilo fajn, da bi mi naredili iz Kranjske gore Križajevo mesto. So rekli, Križaj? Sam naj pride, če se upa. Ne? Iz Tržiča? Ja, iz Križ, ne? Ne gre lepo, zdaj v Križe. Če bomo to spremenili, da bomo začeli imeti radi svoje ljudi,
bomo imeli prihodnost in bomo našim tistim otrokom, ki imajo talent, pa znanje, pa ki bi radi nekaj naredili, omogočili, da bodo nekaj naredili sebe in s tem seveda iz Slovenije. In privlekli sem še seveda talent, pa znanje, pa resurse iz drugega dela sveta, ki bo prišlo sem, ker bo tako tukaj zabavno, pa zanimivo, pa tukaj se bo toliko stvari dogajalo. Če sem še nekaj dodam na to temo, ne, sem rekel, nič, naredimo listo 100 slovenskih živih herojev. Ne? In sem, jaz imam eno prijateljico, ki je Manca Košir, in sem rekel, Manca, deva, ti si taka podjetna punca, deva naredi to listo. In so rekli, naredili vsak svojo listo, pa bo potem primerjala, pa bo to naprej spravila. Ne? In jasno so se na smrt skregala okrog tiste liste, ker ona rekla, če tega takoj načrtaš, jaz takoj odstopam od projekta. Ne? In je že ta polarizacija, ta razcepljenost, čisto nemogoča komunikacijo in vzpostavitev take liste. Ne? In moramo to premagati in videti, da je to v našo korist, če to tako naredimo. Saj, zakaj pa vsi ostali tako skrb držijo? Zato, ker čutijo v kromosomih, da je to za njih dobro. Ne? Mi pa tega ne čutimo in če bi to nekako znali vzpostaviti, tam lahko kolega zgodovina je pomogočil malo kakšno idejo, kako zna, kako je to posvečilo, ker druge majhne nacije imajo to vse, ne? Recimo Židje ali pa Armenci ali pa polnje teh, ki to zelo razločno čutijo, pri nas pa tega ni. No, hvala lepa. Izziv odpora. Jaz v mojem govoru moram priznati, ne bom preveč optimističen. Ampak to ne pomeni, da sem pesimist. Namreč, zdi se, da se mi nahajamo v izteku enega obdobja, ki ga označujemo kot obdobje tranzicije. S tem mislimo gospodarsko in društveno tranzicijo, vendar se danes soočamo s tem, da v nasprotju s pričakovanji, ki so jih nekateri, ne samo politiki, ampak mislim tudi večina slovenskega prebivalstva, gojili v začetku 90 let, da ta tranzicija ni pripeljala nikamor, ampak se je enostavno speljala. Jaz mislim, ampak še enkrat pravim, nisem pesimist, ampak mislim, da se moramo s tem stanjem soočiti. Mi ne moremo več nadaljevati po tej poti, ki ne seže samo v abstrakten problem svobode posameznika, pa problem ustvarjalnosti posameznika, ampak že v tisto, kar bi opredelil kot skrb za človeškost. Skrb za to, da je človek človeški. Tu mislim in gotovo ne pretiravam. To je ne samo moj občutek, ampak prepričanje in tudi upogled, da smo tu v Sloveniji zatajili. V tem posamosvojitvenem obdobju. Če gledamo, se lahko ena družba kot svoboden prostor, a pa prostor, kjer lahko svoboda omogoča posamezniku, da realizira svoje življenjske možnosti, zmožnosti, potencijale in vse to, do tega ni v Sloveniji prišlo. Ampak zakaj ni prišlo? Ni prišlo zato, ker nismo vzpostavili vrednostnega sistema, na katerem je tako pojmovanje človeškosti sploh možno. In tu si ne moremo delati iluzij. Tako smo v celem obdobju, recimo po obravnavali situacijo po letu 45, kaj se je v Sloveniji dogajalo, kakšen odnos smo imeli do tega. To, da nimamo spoštovanja do naših duhov, če tako rečem, to je samo zadanje vidite. Mi nimamo spoštovanja do ljudi, ki so to slovenstvo skozi stoletja vzpostavili.
Kajti danes lahko ekonomisti izračunajo, se dogaja največji rop v zgodovini, odkar Slovenci smo. To je situacija konca tranzicije. Sem mal oster, ampak to je situacija, v kateri se mi nahajamo. In zdaj tu nastopi vprašanje svobode. Kje bomo mi našli tisto svobodo, da pridemo čez to stanje? To stanje tranzicije, ki bo v spominu, če bo je zgodovini pisali, izpadlo kot največji obdobje, ki si je največ obetalo, kaj Slovenci lahko dosežemo, in bo izpadlo kot obdobje, kjer niso bili doseženi osnovni pogoji za to, da zaživimo v tistem elementu, ki bi omogočil neko rast, družbeno rast. Ne govorim tu samo gospodarski rast, govorim o rasti družbe, ki omogoča potem ljudem, da se na različne načine, ni nujno, da je to ekonomski profit, lahko so druge oblike ustvarjalnosti, dokazovanja, ne vem, ampak to v Sloveniji v tem trenutku lahko vidimo, da to ni doseženo. In zato niso potrebne samo okrogle mize, potrebna je politična pobuda, potrebna je civilna pobuda, da to stanje preidemo. Brez veze je, da tu mi kaj govorimo. Če ne bomo tega stanja presegli, nas ne bo. In mi smo zdaj v slabši situaciji, ko smo bili v 80-ih let. To je rezultat tranzicije. Torej, lepo pozdravljeni. In se zahvaljujem za besedo. Torej, pred mano so trije sogovorniki pravzaprav govorili o, po mojem mnenju, tudi o mentalni podobi neke države. Če so govorili o mentalni podobi države, pa pomeni, da so govorili v najširšem pomenu besede o kulturi te države. In če je kultura, torej publiku, v najširšem pomenu te besede neka mentalna podoba te države, postane problem, kajti če kulturo, če naš položaj z našo mentalno podobo ne znamo reflektirati, ne znamo narediti premislek o naši sedanjosti, vendar pri tem mislim sedanjost ni samo tu in zdaj, to je zdajčnost, ampak sedanjost, ki obsega več desetletij, potem imamo seveda pohabljeno kulturo. In če imamo pohabljeno kulturo, seveda lahko politika z njo, kar se da, manipulira. Danes mislim, da se govori prav v zvezi s tem, prav o dveh dvojici, ki se med seboj izključuje in je produkt, pravzaprav, v mojem mnenju, neke premišljene politike, ki posebja pravzaprav neko mentalno podobo večine tega prostora. To je, da se govori o dvojicah, torej o dvojici, o socializmu in kapitalizmu. O socializmu kot neki dobremu, kot neki kar, na kar se spominjamo, kot je bilo neki imenitnega. In to, seveda, pri tem pa zelo močno pozabljamo na marsikaj in govorimo o kapitalizmu, kot nekaj, kar nas je razočaralo, kar je razočaralo generacijo, torej pa velik del generacije, ki je toliko stara kot jaz ali pa še starejša, in pa mlajšo generacijo, ki drugega sistema kot kapitalizma sploh ne pozna. Vendar se mi zdi, da je to v načelu napačno vprašanje. Ni vprašanje danes socializem ali kapitalizem, ampak je vprašanje pravzaprav demokracija, da ali ne. Temeljno vprašanje tega prostora danes je demokracija. Torej, in demokracija lahko vključuje pravzaprav prosti trg, svobodo, ustvarjalnost, torej socialnost, torej solidarnost, vendar demokracija je temeljno vprašanje. Tukaj gre, po mojem mnenju, za eno veliko manipulacijo, ki se dogaja v tem času ali pa tudi v zadnjih dveh desetletjih. In zakaj je do tega prišlo? In kako je do tega prišlo? Človek je narojen v družbo, narojen je v kolektivni spomin, narojen je v jezik.